Ena temeljnih sestavin je tudi ta kreativnost. Zaradi tega so tudi taoisti razvili razno razne veščine, od teh gibalnih, ki sem jih naštela, do potem pitja čaja, kaligrafije. Se pravi, pomembno je, da naš duh ostaja živ in če mu ves čas ponujamo samo eno in isto, mislim, če vsak dan jem golaž, se malo naveličam. Tako da isto, če bi vsak dan delala samo eno vrsto qigonga in še to mnogo, mnogo let, enostavno en del telesa, en del uma in duha malo zaspi.